Lepo vas pozdravljam, dragi moji prijatelji, dobrodošli na mojem novem vlogu na aleteji.si. Lepo vas pozdravljam, smo v Stični in tukaj nisem sam, ampak kar skoraj 300 timi udeleženci letošnjega grosupeljskega oratorija. 60 animatorjev, dobrih 220 otrok. Danes, kot na sredi oratorija, smo še na izlet. Vi, ki to gledate že petek, mi to danes, ki pa snemam, je pa sreda. Oratorij je vrhunska zadeva, vse sorte se dogaja na župnijskem dvorišču. Igre, kateheze, delavnice, mnoge delavnice, predvsem pa ogromno molitve, pesmi in srčnih prijateljskih vezi se uresniči na našem župnijskem dvorišču. Dobro, danes tukaj na Stiškem. Kaj je oratorij? Oratorij je dogodek, ki ga mladi, dijaki, študentje organizirajo nekako skupaj z župnikom in župnijskim občestvom za najmlajše. Namen in cilj tega pa je nekako pokazati veselje duhovnega življenja, veselje biti kristjan, veselje v tem, da smo lahko s Kristusom in drug z drugim prijatelji. Cilj je, da bi vsi moji udeleženci oratorija spoznali, kako lepo je biti kristjan in slediti vrednotam, kot so potrpežljivost, ustrajnost, veselje, ljubezen, vera, srčnost in tako naprej. Vse to spoznavamo na tem dvorišču, vse to spoznavamo drug z drugim. In ja, oratorij je prav za vse, tudi za župnika, ki raste v odnosu z animatorji z otroki, tako za animatorje, ki otroke vodijo, in tako za otroke, ki so skupaj z nami in rastemo en z drugim. V pesmi, v molitvi, v odnosu, predvsem v prijateljstvu. In veste, kaj mi je najlepši? Konc oratorija, ko se stečemo kje v trgovin, ko drug drugega pozdravljajo, ej animator, ej župnik, to, ker med nami se spletejo prave vezi. Oratorij je res ena taka organizacija v Sloveniji, ki dela na polno in smo lahko na to zelo ponosni. Vse vas lepo pozdravljam, če ste animatorji, pa followajte, pa delite, pa tagajte. Lep pozdrav, ajde, čau!